je razhajanje v povprečju 55-odstotno pri slogu. In tako naprej, teh podatkov je zelo veliko, ker je dosti raziskav narejenih. Tako da jaz mislim, da je treba nujno, po mojem mnenju, nujno uvesti tako ocenjevanje, ki bo omogočalo najprej merjenje znanja, to pomeni, da je in količina in kakovost odgovora predvidena. Na drugi strani pa, no, zdaj sem pomislil zgodila. Skratka, da je treba pripraviti tako ocenjevalno orodje, da se da kakovost in količino oceniti. To se mi zdi zelo pomembno. Smem jaz tukaj dodati? Ja. Kaj se tiče teh kompetenc, ki ne bi jih ostrici usvajali, nisem še čisto pripričan, da so s tem malo razvili, ali ne, to bo pokazati čas, tudi jaz ne moram povedati. Kar pa občudujem na njihovem sistemu, pa nekaj, kar mislim, da je gospod Seksida tudi izpostavil zelo jasno, da imajo in profesori in ocenjevalci drugačno avtoriteto, oziroma da bi jo mi rabili na slovenskem. Če pogledate formalno, kako se spignatura po učenju črt v Avstriji, bi vas kap zadela, kakšne so usmeritve za književnost. Oni imajo 6, 7, 8 tematik. Dijaki na višji gimnaziji spoznajo pismenstvo, potem spoznajo srednji vek, potem spoznajo baročno književnost in tako naprej. Tistih 6-8 smernic imajo in to je to. Sploh ni razdelano. Kaj šele, da bi se država vmešavala v to, katera dela bi profesori izbirali? Od profesorja se pričakuje, ti si izobražen človek, zdaj bi smo dali v šole, zdaj za tvoje šole smo plačali, ti si nekaj naredil, imel si neko prakso, zdaj boš pač v svojem razredu, na podlagi pač nekega konsenza z usmeritvijo šole, ti z dijaki šel čez neko gradivo, ko si tebi zdi ustrezno. In potem isto pri ocenjevanju, da bi kar ni bila natura standardizirana, pa centralizirana, so imeli pravzaprav popolno avtonomijo. In kar je zdaj dobro, ker s temi rasti so dejansko dosegel to, da je neko poenotenje, pa da tudi si naenkrat piše, to je že v redu. Ampak vseeno gre za neko avtoriteto profesorja za tem. Ker pa mislim, da mogoče pa tudi pri nas bi bila dobrodošla. Če smijem vsak le dodati, ne, profesori so torej avtonomni pri izbiranju gradiva, literarnega, ki ga obravnavajo, obravnavajo pa tistega, ki je v naših učbenikih, torej pravzelo, in ki ni čisto zares primerno za dijake s tistimi kompetencami. To vzamejo manj, ne pa izbirajo. To se pravi, da nekje neko smernico učitelji imajo. Če ni v učnem načrtu, je zagotovo v učbe načrtu. In tisto uporabljajo, mislim, da vsak zase se ustavlja, kaj bo naslednje. Ne, sam izbira sam, ne? Izbira sam, ja si. Izbira to, ja bi to. Jaz bi vseeno replicirala mogoče in čokrodi, ne. Ja, zagotovo obstajajo take anomalije, o katerih ste govorili, ampak dejstvo pa je, da od 6000 esejev v poprečju, ki jih kandidati napišejo na leto, da pri, ne vem, 5500-ih ali pa 5500-ih približno ne prihaja do nobenih anomalij, da so ocenjevalci usklajeni znotraj nekih norm, se pravi pričakovanih norm. Meni pride v roke veliko vsejo tudi pri ugovorih in enako tudi pri drugih dveh izvednicih debatiramo, se pogovarjamo in večina tih ugovorov je vseeno, oziroma se izkaže, da sta ocenjevalce zelo podobno ocenjevali in jezik in vsebina. Tako da to vse pa pojavljajo anomalije, dejstvo je, da se zagotovo ponavljajo neke anomalije, ki pa so povezane lahko deloma z ohlapnimi navodili. Lahko bi navodila drugače sestavila, oziroma postavljati ta merila drugače. Deloma velika baza ocenjevalcev, 140 oseb, koliko jih ocenjuje, zelo težko standardizirati v te mere, da bodo vsi ocenjevali popolnoma usklajeno. In še kakšna stvar bi se vredno našla. Ampak dejstvo je, da večina stvari vseeno korektno ocenjenika. Ocenjevanje vseeno zdrži. Jaz bi v branu vzela ocenjevalce.
Na vsak način zaradi tega, ker ocenjevalec ima ali pa nima na voljo instrumentarij, s katerim lahko oceni ali pa ne more oceniti. In zdaj, če ocenjevalec nima metra, potem težko zmeri kakovost eseja. Tako da ocenjevalci smo zgubljeni, mi ne vemo, recimo prvo navodilo pri letošnjem eseju je zahtevalo vpliv okoliščin na oba glavna junaka, za kar se je dobilo približno tako, ne na kratko, za kar se je dobilo 8 točk. In zdaj, jaz ocenjujem že toliko let res, da lahko rečem, da še vedno ne vem, kako naj teh 8 točk razporedim. Jaz se sicer trudim, vsi ocenjevalci se trudimo, ampak rezultat ni ustrezen. In zato poudarjam, da je res zelo poudarjam, potrebno je merilo. Mi moramo, mi ključkujemo po občutku, mi rečemo, da ocenjujemo analitično, ampak to ni res. To ni res in to naše ocenjevanje ni objektivno. To je problem, ker nimamo metra, mi ne moramo dokazati, da je tale esej boljši, ker nimamo argumenta. Zakaj je, zakaj si dal ti temu eseju, da je dostal bi 7 točk, zakaj pa ti 2? Ne moram odgovoriti, ker nimam metra, se nimam na kaj sklicevati. To je ena stvar, torej v zagovor jemljem ocenjevalce, ker manjka merski sistem. Na drugi strani se mi pa zdi, da je... No, pa spet mi je. Ja, torej, pri končni oceni, ne, ko pravite, da je Gauss nekako pri veliki večini tam okrog, ne vem, dobre ocene in da je vse v redu, v bistvu gre za tako ocenjevanje, pri katerem jezikovni del znaša 40% eseja, 60% pa vsebina. In zdaj pri jezikovnem delu je tako, da jezikovna pravilnost je pri vseh kandidatih, pri vseh, to so raziskave pokazale, ocenjena negativno, potem slogovni del pri jezikovnem delu je ocenjen z dobro oceno in zgradbeni del je povprečno ocenjen z odlično oceno. Če mi to seštejemo, povprečno ima vsak kandidat za jezik oceno 3. To se pravi, 40% celega eseja je nekako obteženo s to oceno 3, kar pomeni, da odličnakom teh 40% jezika z oceno 3 ne dovoljuje, da bi prišli na oceno 4-5, tisti, ki imajo pa slabo vsebino, pa jezik omogoča, da nekako pač naredijo. Tako da to je problem in zdaj to, kar mi ocenjevalci vsa leta govorimo, ta točkovni sistem brez merjenja ne omogoča razlikovanja med nekimi obnovami pa dobro napisanimi eseji. To skozi eno glasno vsi govorimo, ampak še enkrat moram res poudariti, ne gre za ocenjevalce, gre za merilo. Mi nimamo orodja, mi nimamo metra in tle je treba nujno spremeniti točkovni sistem pač v neko stopnjevanje zahtev, tako kot je bila prej tista schema avstrijska pokazana, ali pač se je bilo tudi več raziskav in več rezultatov že na to temo narejenih, najbolj ni treba daleč hoditi po te reči in je to treba nujno v maturo uvesti, zato da bomo pravični pri ocenjevanju jezika. Kaj predlagate? Dajte konkreten predlog. Je že narejeno. Imamo že narejeno mersko lestvico in sicer 15-stopensko, tako kot večina evropskih držav tudi ocenjuje samo s 15-timi, recimo največ 20-timi točkami maturitetne eseje. Pri nas imamo pa 50 točk in potem se pokaže, da 5 točk razlike ne razlikuje kakovosti eseja. Jaz ne morem reči, zakaj ima ta esej 32 točk, zakaj pa ta 37, ne vem. To točke pridejo in jaz tega ne morem zagovarjati. To je previsoka lestvica. Skratka, je narejena lestvica s 15 točkami, vsaka ocena je razdeljena na 3 podocene, recimo prav dobro, minus prav dobro, pa plus prav dobro. To se pravi iz 5 ocen krat 3 nijanse, ki jih šolniki zelo dobro razumemo. Mi vemo, kaj je minus 3 in kaj je plus 4. Mi to ločimo in smo senzibilni za to. In jaz mislim, da je to zelo preprost način teh 15 stopanj opisati kakovostno od spode ali pa od zgore na vzdolj. Kaj je zelo dobro, kaj je in na vzdolj postopla do nič. Tako da potem ocenjevalec, če je ta ocenjevalni list narejen in je narejen, smo ga naredili,
Če je ta ocenjevalni list pred ocenjevalcem, potem on samo v to razpredelnico že pripravljenega znanja za aktualni esej gleda in podčrtuje samo tisto, kar prepozna sproti v eseju, ki ga popravlja. To je pač en zelo preprost mehanizem, preverjen že, kazalo bi ga samo še, že če bi bila maturitetna komisija toliko voljna preizkusiti na nekaj šolah, recimo za različno populacijo in videti, kako stvar funkcionira. Ja, sej na spletni strani je tega več napisati. Jaz bi se navezala na gospod Stavčevo, pa ste mi zdaj vmes, ko sem vas poslušala, razjasnila moja vprašanja oziroma razočaranja, ko ugotavljam, ne? Da moji, naši dobri dijaki, dobro prišolči, dobro govorijo, se dobro pripravljajo, resno pripravljajo na sej, imajo sorazmerno dobre ocene, tam 4-5, zakaj na maturi izdržajo tako nizke ocene. Ne? Zame je to vsako leto oseben poraz, oseben nekaj. In takrat jaz začutim, drugi smo zdi, kaj rekli, elektronsko prelomnico med nami in z vami. In res jaz že 25 let učim, sem tudi od maturi, z maturo vsa leta in jaz sem občutila, da ne znam več, predvsem zaradi dobrih dijakov, ki imajo radi slovenščino, ki radi pišejo, ki tudi preberejo romane, ker drugi povem so dijaki, ki roman ne preberejo. Ampak pustimo to. Les sem vam prav hvaležna, da ste odprli to in ste mi dali upanje, da na ta način, ker če pogledamo vse številke, ugotavljamo, da smo v povprečni ceni med najnižjimi ocenami iz slovenščine, da smo med tistimi krivci, ki zagrevimo, da so dijaki s 33 točkami na maturi, tisti dijaki, ki imajo vse sedmico iz slovenščine. In jaz se vedno sprašujem, kako lahko dijak, ki je odličen v matematiki, fiziki, biologiji, angleščini, pa vem, da je bil moj uspešen, dober dijak, kako ne zmore sedmice. Skratka, te številke je veliko, jaz mislim, da smo odgovorni tudi do te statistike. Predvsem, da smo odgovorni do dijakov, ki jih navdušujemo za slovenščino, za slovenske knjige, za slovenske domače branje, ker ko sem letos prvo uro slovenščine se pogovarjala s svojimi prvošolci, če kdo kaj bere, pa kaj berejo, so mi zelo sramoživo priznavali, da ne berejo. Tisti dve dijakinji, ki sta pobrali, pa berete v angleščini. Zdaj se bom jaz seveda z vsem svojim žalom zagnala v smer navduševanja za slovenščino. In jaz vas prosim, Republiška spletna komisija, pri tem jih pomagajte na spletno stran. Ja, prosim, Mojca. Ja, jaz mogoče bom govorila kot outsider, ampak samo pač mnenje, tu je pač v parlamente. Super, da ste se v tem napisali opisnike, to je, se mi zdi, res ena osnova, ne? Da v bistvu so ene smernice in da vemo konkretno izražati odraza, zakaj in kako in odkot in kam naprej. Lotili ste se seveda od zadnje strani, ne? Se pravi pri ocenjevanju, v bistvu pa treba začeti tam, ko se učijo te stvari, ne? Da bojo tisti vedeli, zakaj so dobili tak opisnik v bistvu. Ne? Se pravi tudi dijaki v končni fazi, v bistvu morajo poznati te stvari. Se pravi, da v bistvu, mislim, če zdaj ponazorim samo z biologijo, ne, en esej recimo, esej je sestavljen dolg, ne vem koliko besed, sestavljen iz odstavkov in vsak stavek ima svojo funkcijo v bistvu, v tako pomembnem eseju, kot je recimo maturitetni esej. In če se lotim biologije, otroci tam vejo za vsak del telesa, kako je sestavljen, v podrobnosti morajo vedeti in se tudi to naučijo,
in kakšna je njegova funkcija in zakaj je taka funkcija in kako je povezan vsem ostalim. Tega v bistvu nismo pri slovenščini, pri besedilnih vrstah nikoli naredili. Za eno pošteno raziskavo, za njim v bistvu opredelitvijo žanrov na tak način, da bo to koristilo otrokom, da se bodo opismenili in sami sabo zadovoljni na koncu šole. In to se mi zdi, da je v bistvu ključ problema, da bi se morali tega lotiti od tam nekje na začetku, ampak na podlagi enega raziskav sodobnega jezika in kako funkcionirati v sodobnem času. Ne? Jaz pač recimo gledam stavišča, recimo tudi tekmovanja, to več ima dolg jezik, mora omeniti, mora napisati 600 besed o literarni predlogi, o prenosu literarne predloge na film, sporočilnosti literarne predloge in pravi učitelji, vse v redu s filmom, ampak tukaj pa jokajo. In pa kako? Ravno pri tej stvari, pri slovenščini. In se mi zdi, da nam manjka res eno razdelano stvar, ker če bo dijak vedel, da mora v tem in tem odstavku, da se predvideva, da napiše to in to s tako vsebino, kako bo pri tem kreativen, kako bo izrazil svoje mnenje, to je vse njegova stvar in to je lahko samo njemu plus. Če je boljši dijak, potem bo bolj promisljive ideje imel in se bolj izrazil. Ne? Ampak vsak bo pa lahko dosegel standard, če bo no, pač mi to njemu tako predstavili. Ker dijaki logično razmišljajo, sploh pa tisti, ko so naravoslovno usmerjeni, pa še bolj rabijo, mogoče kakšna bolj konkretna navodila, zato so bile najbolj razočarani, ker mogoče malo drugače razmišljajo. Če lahko skromno dodam, od spisa do eseja je en tak poskus, ne, opredelitve posameznih dejavnosti in ubesedovanj na različne načine, ki pač vodijo v besedilo. Ja. Ja. Je tukaj se mi zdi zelo dobrodošlo, kar je kolegica povedala, to se pravi, mi vedno začenjamo po moje res na napačnem koncu. Ne? Tisto ocenjevanje, končni produkt vsega ostalega, premalo se pa pogovarjamo o pouku samom. In premalo se pogovarjamo tudi o tem, mislim, da iskreno presenečenja, tukaj smo slišali, v Italiji pišejo 6 ur esej, v Avstriji 5, če se naučim v Franciji, kot jaz pač vem, 5x55 minut, naši pišejo 120 minut in tukaj smo mrtvo hladni. Ne? Pač recimo mesec del je danes neka taka idealna prilika za nek tak skupno prošlo željo, da se saj za pol ure pa vedno ne bo še vedno trikrat manj časa kot drugi. Ne vem, kaj bi od naših otrok pričakujemo. To se pravi, napisali bojo, popravili bojo, premislili bojo, več ni pomembna vsebina, ampak zgolj še neka forma. Ne? To je bila prva reč, ki se mi zdi zelo pomembna, druga stvar se mi pa zdi to, pač razpravljanje taksonomski stopnjah, o nižji, višji taksonomski stopnji. Zelo preprosto vam bom povedala, jaz v prvem letniku in preberem eno zelo preprosto zgodbico, pa rečem, povzemite jo. In iz tistega povzetka vsi boste rekli, najnižja taksonomska stopnja, samo guljenje. Iz tistega povzetka jaz lahko razberem točno, nisem davo tudi število besed, kaj si in kaj, kdo je boljši, kdo je slabši, kdo zna bistvo in tam noter najdem od najnižje do najvišje taksonomske stopnje na najbolj navadnem povzetku, tako da se mi zdi, da včasih gremo malo tako v neke napačne smeri. Druga stvar, ki bi jo pa zelo podprla pri doktorju Saksin, je pa to, da dejansko mora biti učitelj pri svojem ocenjevanju suveren. Če mu bomo tisto njegovo sposobnost, da on vidi, aha, tale povzetek je na višji ravni, tale otrok ima pa težave z razbiranjem najbolj osnovnih relacij, če bomo na to pozabili, nam tudi 50 odpisnikov ne bo, kaj veliko pomagalo. Ampak še enkrat apeliram, da bi le mogoče mi danes sprejeli neko tako prošnjo za premislek državni predmetni komisiji, naj se čas eseja saj na tisto izhodiščno raven. Tudi v jamah Italija, Avstrija in tako naprej morate biti zelo pazljivi. Ni zdaj logika, ne? Mi imamo 120, Italijani pa 360 minut, ker kaj oni počnejo, ste vidijo.
Kolegica mi rekla, da ni nič daljše. V resnici, če tako zoprno rečem, na osnovi, jaz sem se to vgledal v fizični obliki, ne prenesla moja predavna študentka iz Kopra, to je zveščič, ki ga morajo najprej prebrati, odločiti, skomplicirati. Jaz mislim, da je na ura branja, ne vem, če je dovolj, da to ti vse napiš. Ne? To je pomen, da če jo začne listati, ne? Z navodili in tako naprej. Potem mora izbrati iz razdelka, ki boš vedela, kako je cel, katerega štemo, in jo sprocesirati, ali BB, in potem napisati v bistvu 4 besedila, ne en esej. Tako da mednarodna matura ima samo 20 minut na esej. Eno besedilo. Se mi sprele vprašanje. Kaj A, B, ali C, ali D. Ja, pa kaj bo vse to mora prebrati. To mora prebrati, recimo 65 minut. Ja. Ne glede na to, je to bistveno višja naloga kot pri nas, ko imaš zelo kratka navodila in tipice. Vsaj to lahko rečem. Se pa jaz strinjam, da bi lahko podaljšali. Glejte, kaj je po mojem glavu. Za razliko od drugih, če še jaz omenim na vzpomovanje, ki ga vi gotovo vsi tudi izvajate, kamkaj, mi vnaprej, v splošnih navodilih, povemo dijakom in učiteljem, kaj bomo merili. Ti deskriptori so lahko različni, lahko bi izpeljali tudi iz te res sjajne knjige, od spisa do eseja, recimo umeščanje, to, kar Boža skozi podarja, in rečeš, dali bomo, da bo zdaj na pamet, 10 točk za kontekst, za umeščanje, dali bomo 20 točk za razumevanje, dali bomo 10 točk za osebni odziv, temeljen, dali bomo 10 točk za slog ali za strukturo in 10 recimo za jezik. Mimo grede, 40%. Jaz ne poznam sistema, ki ima 40% teže jezikovnega dela v drugih sistemih. Mednarodna matura ima, so nekoliko, ne? 5 od 25, pa oziroma 5 od 20 od 105 rojnih, pa 5 od 20% največ, ali pa četrtina, ne pa 40. Druga stvar v zvezi z jezikom je ta. Če on dosledno rabi, ne zna rabiti vejce pred, ne zna uporabljati vejce pred, recimo, podrednjem, v celem espsisu. Je to ena napaka ali to 25 vejc? Za mene je to ena napaka, ne 25. Štet vejce, tako noro kot predtem, je smešno. Zato tudi pri jeziku imate lahko deskriptor z nekaj malega napakami, s pregledljivimi, je to lahko tudi, če ni pravopisno preskrit, preskrit, še vedno maksimalno to za jezik. Tako je recimo pri mednarodni maturi. In tako da je lahko zdaj prenatančan. Jaz mislim, da bi morali narediti to, če bo predmetna komisija le želela. Najprej povedati dijakom in učiteljem, kaj merimo. O tem je Sonja govorila. Kateri so sploh kriteriji? Vsi govorimo o, prej smo Božo slišali, jaz to takoj podpišem, da je premalo kontekstualizacije, da si tudi dijaki želijo razgledanosti. Ak se boš govoril, to moš potem v eseju. Miraš, ne brez veze. Ne? In ti rečeš, 10 točk od recimo 50 boš dobil za to, če boš znal uporabljati pravilno pojme, če boš ob Huxleyju povedal, za kaj gre, ali pa kaj je to gramatika in tako naprej. Skratka, to je treba vzeti. Potem se pa te kriterije razdela točkovno najbolje na 5 korakov in dobite sistem, ki ga je v resnici Sonja povedala. In potem je od 1, kjer je zelo slabo, do 5, kjer je zelo dobro, v resnici ista naša notranja holistična ocena. To funkcionira zdaj že koliko časa meni, na 11. leto pred Cankarjevem tekmovanju, res je, da se malo ljubimo. Glede, esej je procesnost priprave kandidata, mentorja na poučevanje in mentorja oziroma ocenjevalca na ocenjevanje. To teče drugo z drugim. Zato tista zgodba, kaj je prej kura jajce, pouk ali esej, to je brez veze. Matura mora vplivati na pouk in vpliva na pouk, če pove točno, kaj od kandidata zahteva, kaj od kandidata zahteva in po katerih merilih. Moja predpostavka, s katero sem štartal in s katero bomo imeli v naši komisiji še kar nekaj dela, je ta. Naša matura z razpisanim tematskim sklopom usmerja v učitelje, v reprodukcije, vsebine, po praviloma po raznih priročnikih in po seminarjih, dijake, da to povzemajo in to potem predvidljivo napišejo v esej, ker tudi merila so povezana z vsebinsko, z priklicom informacij, ki jih črpamo z tega malo, zdaj drahka, pokoli že, in esejskih navodil. To je v osnovi ne esejski pristop. Esejski pristop mora meriti subjektivni odziv ali drugače rečeno, pa da nam matura podela in tudi Cankarjev v manjši meri seveda,
osebno obravnavo problema. To je seveda težko objektivno, čisto natančno meriti, ampak ne bi reči, da vi kot učitelji ne veste, tako kot je Darinka rekla, jaz po obnovi vidim, je to zrnom soli, je to šolmaštarski prah, ne, naučeno. Tu bi se morali resno usesti, narediti resna merila, zdaj kaj piše v piku, zelo natančno, verjemite mi, imamo v tekstu to analizirano v piku, ampak to je premalo. To ne pove, kaj v resnici zahtevamo mi od maturitetnega eseja. Predvsem pa manj vsako osebno problemsko vrednotenje. Kar se tiče 3.1, da podpremi eno, 3.1 ali pa 2.9 ali pa 4.0 ali pa 5.0 ali pa 1.1 je surov rezultat. O tem piše Drago Žagar v enem tekstu iz leta 2002, objavljenem v vzgoji in izobraževanju eksternem preverjanju. Vprašanje, kaj se skriva tam zadaj. Lahko je 30% odličen rezultat, kot je recimo na NPZ-ju, ker je to zahteven preizkus in ker temu služi. Ali je pa 95% zanačen rezultat, če meriš samo minimalne standarde. To je 3.1 ali 2.9 brezvezne. Mi moramo zahtevati to, kar je Irena povdarila, da je matura eliten predmet, da je slovenščina eliten predmet na maturi, da je to zahteven preizkus in od tod naprej potem sklepati na številkah na osnovi tega, kaj od njih pričakujemo. Zdaj pa samo za konc. O diferenciaciji. To, kar je Matej povedal, je dokaz, da se sprenevedamo. On je rekel, imamo 8 točk za povprečne dijake, ne? No, to se pravi, mi govorimo o višji ravni za povprečje. Halo? Temeljna ravni za povprečje. Potem pa bodimo, rečemo bodimo, pa rečemo, imamo 5 točk, če je to za povprečje. Kaj je omogoča diferenciacija? Tisto predodatno v boku, to se motiš, Matej. Treba je, vsi mi vemo, da imamo vi še bolj kot jaz, tukaj smo študente take, da imamo v razredu nekaj genialcev, približno tretjina jih je. Zakaj za božjo voljo ne bi namenili tudi pouk na drugi višji zahtevnostni ravni? In kot mora dijakim pravico, da je slovenščina ravno, ne zanima, te ti meni, kaj sem jaz naučil, da naredim to 4, 3, 5, kako bolj že na temelji ravni, do 5 točk, imate pa dijake, kot kolegica pravi, ki bi želela z vami diskutirati. Jaz ne vem, zakaj slovenisti ne vidimo, koliko to uvidijo anglisti in matematiki, da bi nam diferencirana matura dvignila kakovost in da bi predvsem imeli drugačen pouk za dve skupini kandidatov. Prodajati ideologijo, slovenščina je učni jezik, učno načelo, je pa tega bodimo za božjo voljo tiho. In raje rečemo, slovenščina je predmet, učni jezik in pismenost, ne se pa razvija tudi pri drugih predmetih, potem bomo kaj naredili. Zdaj pa, holki habega profan, ki je povine to reči. Jaz bi vmes mogoče samo še nekaj rezultatov te ankete povedala, če smo jo že delali, a ne, da se morda tudi kot tem še kaj pogovorimo. Mene je zanimalo, kako anketiranci, učitelji in bruci, ko se pravi lanski maturanti, vidijo zahtevnost sedanje mature. Pri vprašanju, kaj recimo se pri tem naučijo oziroma kaj se od njih zahteva. Kakšno zmožnost razpravljanja o prebranju? Pravijo bruci, da se to zahteva in sicer bruci sami pravijo, da učitelji v 80% menijo, tako bruci v skoraj 70%. Ali se zahteva razumevanje besedila? Učitelji 74, bruci 56. In seveda še naprej, jezikovna in metajezikovna zmožnost. Ali se zahteva in preverja učitelji 74, bruci 57. Zmožnost tvorjenja vsebinsko in jezikovno primernih besedil. Ali se zahteva učitelji 75, bruci 67. Torej imajo občutek, da vendarle v več kot polovični meri ali celo 3/4, da te ravnine vse zahtevajo od njih. Potem je tu vprašanje še, ali matura v zadostni meri ocenjuje tudi višje taksonomske ravni znanja. Zdaj lahko menimo, da nobene nima ta tudi predstave, kaj više taksonomske ravni so, vendar pravijo takole. Maturitetni esej, da to zahteva, pravijo učitelji v 64%, bruci v 69%, da ne zahteva,
pravijo učitelji v 30%, dijaki v 21%. Torej, na ta način to, so to ovrednotili tisti, ki smo jih pač anketirali. Drugo vprašanje, kaj je z maturitetnim sklopom? To vprašanje so dobili, zdaj že kar lahko odpore povem, se niso čisto številke važne. Torej, ali naj bo to domače branje, ne, je zelo nizak odstotek odgovorov. Ali naj bo to izbor iz klasičnih in sodobnih besedil, prevladuje odgovor, je 40%. Jaz mislim, da izbor iz klasičnih in sodobnih besedil je to, kar imajo že zdaj. S tem, da sta ti besedili zdaj dve, jaz pa sem prepričana, da bi jih moralo biti več, pa bi reprodukcije takoj bilo manj. Zamišljeno je bilo, da so to besedila domačega branja za četrti letnik, torej domače branje, ki je vsako leto pač nekoliko modificirano in sestavljeno in podlaga za tesno branje, za natančnejše branje in delo na esej. No, kot tudi v tretjem letu, ko začneš, ali pa od prvega, se no, bi bilo vse izračno. Ja, to je stvar bilo. Tudi lahko, ampak... Značiš na autoritetna besedila. Ali so za to, da se piše esej ob čisto neznanem besedilu, je odgovorilo 10% učiteljev. Torej, to, jaz ne vem, zdaj ali smo to pisali oziroma računali, pregledovali, zato da tega zdaj ne upoštevamo, ali morda vendar ne je neka smernica za še kam. Kaj pravijo o dvoravninskosti mature? Torej, učitelji menijo v 50%, ne bo to, kot je zdaj, se je vredo in tako naprej. Dijaki pravijo sledeče. 30%, torej skoraj 40% jih pravi ja, ampak naj se prilagodi matura z možnostim dijakov, torej najbolj nižja od sedanje. Ne? To je ta prevladujoči odgovor pri dijaku. Ali bi raven spremenili, ali bi šli na višjo ali nižjo raven, če bi bilo to mogoče, je to 50% dijakov, ki ne bi šli, ne na višjo, ne na nižjo. Pričemer bi na višjo jih šlo kakšnih 30, ne, in na nižjo ravno tako. Skratka. Za 30 se splača. Ja, ja. Za onih 30 se splača delam božo višjo raven. Ostali so jih tako peče. Ja, pa ne vem, če jih 30... Če sem malo heta. Bilo, ne, ja. Bi bilo. Zdaj, kaj... Pa matematik je isto. Kaj bi višjo raven bila? Mi imamo pouk po načeljih sistemske didaktike, kar pomeni, da preučujemo tako tekst, kakor tudi kontekst. To se pravi, po eni strani podrobno obravnavamo določena literarna besedila po modelu razvijanja estetske zavesti, kot pravijo v evropskem okviru. To se pravi, estetsko doživetje je primarno, potem literarna teorija, formalni vidiki besedila, estetska vrednost besedila, glavni dejavnosti sta diskusija in pisanje. Torej, to je ta model. Ta model mi res pravzaprav osamosvojimo šele pri maturitetnem sklopu. Sicer pa 3,5 leta nekak bolj gremo po modelu, ki se imenuje v tem evropskem okviru, kulturna pismenost. To pa je literarna zgodovina, literarni kontekst, nacionalni kanon in seveda tudi branje besedil in slogovna vrednost prebranega. Torej, na ta način naš pouk zgleda. Če bi hoteli imeti bralce na tej višji ravni, a ne, bi morali bolj osamosvojiti model razvijanja estetske zavesti. Zdaj, kaj bi s tem pridobili? Ali bi diferencirali dijake pri pouku in jih učili po tem modelu, a ne? Ali pa bi vse učili po tem modelu, kar pomeni, da bi lahko šli na dve ravni literarne zmožnosti. Eni bi bili na četrti ravni, tisto povprečje, in drugi na tej šesti ravni. Četrta raven je tako imenovana interpretativna raven,
učenci so zmožni interpretirati, seveda, in zmorejo, recimo, če pogledam samo trenutek, ki je nekaj, če prekaradam, ja, razlikujejo interpretacije več ravni, pripovedne tehnike, analizirajo besedilo in film, vrednotijo estetsko plat in razumejo tudi moderne čevre. Ostajajo torej v okviru prebranega besedila, prebranih besedil iz nekaj konteksta, morda, ki se tega tiče, predvsem sodobnega konteksta. To je četrta ravna. To bi lahko dosegali, to je namreč tudi normativ na evropski, v evropskem literarnem delu za maturitete, za te srednje šolske programe. To je normativ. In tega dosega recimo dve tretjini dijakov, ki so jih tri leta spremljali. Jaz sem dosegla ta okvir. Peta raven, to je tista, ki jo mi nekako pričakujemo, je učenci so zmožni interpretirati in vrednotiti tudi romane pred 1880. To se pravi, pogledajte, no. Imajo splošno literarno, teoretično in literarno zgodovinsko branje in lahko berejo starejša in sodobna besedila. Zanima jih tekst in literarno zgodovinsko ozadje in kontekst in se zavedajo, da je to tudi orodje za spoznavanje preteklosti in sedanjosti in identitete. Vrednotijo bolstvo avtorja, branje interesi so različni in samostojni. In je to imenovano literarno branje. Torej, to je tisto, kar zdaj počenjamo mi. Z osamosvajanjem estetskega modela je ena varianta, ki sem jo prej napovedala, in druga varianta, šesta stopnja. Povezujejo in posprošujejo tekstu in znotraj njega. Poznajo tudi svetovno književnost. Pripravljeni so na branje napore, če imajo določeno mero svobode. Zanimajo se za literarno vedne razprave o temi. Knjige zanje so zahtevne, hermetične, z veliko oblikovnih in stilističnih torej posebnosti in tako naprej. Zmožni so kompleksne, suverene interpretacije teme, ki jo integrirajo svojim pogledom na svet. Nedoločnost in večpomenskost teksta in predstavljen ziv. Takega v tej spremljani skupini dijakov ni bilo nobenega. Ja. To bi bila višja raven mature, kar si zdaj prehrala. Peta bi bila pa temeljna. Una četrta bi bila pa temeljna. Ne, peta bi bila temeljna. Čakaj, če hočeš ti zdaj od pete do šeste pripraviti, je to tak proces, v katerem moraš diferencirati od tretjega letnika do vsaj naprej. Reči, ne? Ja. Zakaj pa ne? Ja. Autoritetni kurs ni šlo. Druga možnost, od tega se pridemo, ti se treba zelo zavirati to, da prenavlja lične načrte, da ne bi padel v to tako imenovano četrto ravno, ki jih podrežki naprej v šesto ravno. Zato pa jaz nisem, ker to pa potem odstrani sistem. Ja. Ne? Ja. Zato je upam, da tega ne bomo naredili. Zdaj, kako je izvedljivo priti do šeste ravni? Tam tudi pravijo, učitelj mora biti učitelj literarni ekspert. Ja, no, zdaj pa poglejmo, ali si je to izvedljivo ali ne. Ja. In zahtevam so kar velike, ne? Da pogodim, še bomo tudi z besedi, ne? Izključujem mestarstvo v Italiji. Meni na glas, ja. Ja, in moram reči, da pravzaprav zgleda zelo težko, zdaj ga vem kolegica, če bo podobno mislila kot jaz. V resnici pa ni nič tako težko, te naloge, ne? Recimo je res tak velik paket, ampak recimo, če pogledate analiza besedila, no letos je bil pač nekaj vrste sej, ponavadi je torej konkretno ali pesem, ne? Ali dramsko besedilo, no, če je kratek oklepaj, recimo zakon predvideva tudi analizo neumetnostnega besedila. Vendar na državni ravni nikoli še niso, pač v teh 20-ih letih, tega predvideli oziroma uvedli na maturo, ker dejansko jezikovna kompetenca tudi italijanskih dijakov je zelo nizka. Namreč ta ideja, da bo v Vijenju v prvem dvoletju dijak osvojil recimo sistem
da ne govorimo potem še kakšne nižje ravni jezikoslovja ali podobno, to je iluzija, totalna iluzija. Ne samo pri nas, recimo, ki smo pač manjšinska šola, ampak tudi na vse državni ravni. No in sedaj, recimo, tudi zlasti za tehniške šole, poklicne šole, zdaj jaz govorim o italijanskem šolskem sistemu, ker mi smernic za slovenski jezik in književnost, ko ste pravilno povedali, ne, sploh nimamo. No in zdaj sicer deželni šolski urad v Trstu pripravlja in smo sestavili delovne skupine za 6, 7, 8 razred osnovne šole in pa za višje šole, to so naše srednje šole, da bomo končno, res presrečno, da nas kot 30 let to čakam, sestavili neke smernice in jih potem poslali v Rim, da bo vlada to odobrila in da bomo končno imeli prav neke smernice, ampak seveda ne govorimo o merilih, ne govorimo o teh natančnih deskriptorjih, kot jih imate vi, ampak o enih splošnih smernicah za pouk jezika in književnosti. No in zdaj se govorimo profesorji iz lastnih tehničnih poklicnih šol, ker so licejci, moram reči, malce glupi, pač tudi v smislu, da bi uvedli tudi pouk jezika. Ne? Torej, potegnili pouk jezika v 3., 4., 5. razred, kjer bi dejansko pač tisti sistem morali usvojiti veliko prej in potem delali z besedili, na besediloslovni ravni, besedotvorni, vse to, kar je pač nujno potrebno in seveda na živem jeziku, koliko se da pri nas. Ne? To sem hotela povedati. Torej, na eni strani je zanimivo pri nas to, da so splošne smernice nekako od ministrstva, potem pa vsaka maturitetna komisija, posamezna komisija na vsaki šoli, ko se sestave, sestavi svoje torej, deskriptorje, svoj ocenjevalno lestvico, ad hoc praktično, ne? To se pravi za vse predmete, vse, za, mislim, za vse pisne naloge. No in če se povrnem k izhodišču, to je ta paket, pogledajte, analiza besedila, res je besedilo, kot ste pravilno povedali, ne, neznano lahko ali pa znano, če imamo srečo, je pa tudi dejstvo, da na vse državni ravni dejansko manjšina dijakov, zdaj žal nimam tukaj nobenih pač podatkov, ne piše, torej manjšina dijakov piše prvi tip, ki se pravi analizo besedila. In to je treba poudariti, ker pomeni, da vsi, ki pač učimo v Italiji, verjetno ne dosegamo absolutno, jaz si upam, da bi, no, vsi delamo analizo, interpretacijo, ampak da bi pa kakšno više taksonomsko recimo stopnjo dosegli pri interpretaciji umetnostnih besedil. To je iluzija, gole iluzija. Ne? Torej, tako da, ena srednja pot bi recimo bila pravilna, da se pa tiče esejo, tudi tukaj. Pojem eseja, recimo v Italiji, sej, vsi shajamo iz nekih teoretičnih izhodišč, ne? Seveda na slovenski šoli si pomagamo z vašimi in podobno, ampak dejansko pojem eseja je tako splošen, tako neotipljiv v italijanskem šolskem sistemu, recimo, če pogledate tip V, tisti, ki ste pokinili pač te izločke, boste videli, da ob eseju iz recimo socioekonomskega področja, kaj že literarno-umetnostnega področja, znanstveno-tehničnega področja in pa še eno zmanjkalo zgodovinsko področje, dejansko imajo celo morje gradiva raznih citatov, pravzaprav tako torej citirajo, ne? Torej vire, raznih člankov, seveda, zdaj, tako da dijak v končni fazi, če zbere ta tip, malo prebere tiste vire, recimo tam, pa malo poišče nekaj si črta, potem citira, ne? Potem malo se razpiše, skratka, da ni tako sodobno to zgleda, to sem hotela, to je prav, da veste, pa ne, da bi zdaj razvrednotila, ker še vedno mislim, da italijanski šolski sistem je pozitiven v tem, da daje veliko več avtonomije profesorju in veliko več zaupa profesorju tudi pri ocenjevanju. Ne? Tukaj pa opažam v eni strani, to lahko peljete v neko arhivo. Po drugi strani pa ta objektivizacija je po mojem mogoče, recimo, kaj smo tudi vašo, če mi dovolite, tako natančno merite vse, da meni že glava boli. V tem smislu, ne? Ker jaz se sprašujem, če sme sam še tam zaključim. A je res, kolegi praktiki, ne, bi mi morali to povedati, a res dosegajo vse to, kar piše natančno, pa,
pa recimo toliko tega, toliko tega, pa toliko točk, pa toliko točk. Jaz vem, da vi morate to imeti, ker imate vse stebre, ne? Recimo ocenjevalce za pisne naloge, mi pa ne, mi pa pomešano, ne, skupino, pač interno in eksterno. Mogoče dijaki tudi ne radi slovenščino, študirajo tudi zaradi tega, ker je vse preveč natoškovano, no, če se ga te to reče. No, ne mi prosite, ampak jaz sem nekje v sredi, ne vaše, pa to ne, se pravičuje na to. Kolega, navezal bi se na profesorico iz Tršta in zelo bi morali razmisliti pravzaprav o sistemu. Pri vsej avtonomiji, ki jo imajo recimo zamejski profesori in pri tej pravzaprav vseobsegajoči zmožnosti, ne, ki jo potem omogočajo tudi pri ocenjevanju in se vendarle vpišejo na fakultete, študirajo njihovi dijaki in nekoč postanejo tudi doktori znanosti, na primer. Pri nas vse merimo in točkujemo, pravzaprav nismo poenoteni, imamo toliko predlogov, ne, kako pravzaprav oceniti ta esej, potem se pa dogajajo anomalije, seveda in najbrž tudi točke potrebujejo najboljši dijaki za vpis na najbolj prestižne študijske programe. Iz tega potem izhaja pa tudi pragmatizem učiteljev, o katerem sta govorila profesor Ahačič in profesor Šekli, da seveda posvečamo veliko ur maturi z namenom opravljanja maturitetnega izpita iz slovenščine čim bolje. Kar je seveda logična posledica dejstva, da želimo, da naši najboljši dijaki dosežejo veliko točk, da se lahko vpišejo na medicino, čeprav zanjo slovenščina ni tako zelo pomembna. Ne? Tako da, dve posledici sta pravzaprav potem te mature, ne? Da mi okrnimo pouk, ki bi bil lahko sicer kvalitetnejši in da postane matura strahotno pomembna reč, ne, pri vpisu na fakulteti, pa tako in tako vsi vemo. Ne. Zdaj, recimo primer tak. Jaz sem imel v srednji šoli morda 3 ure pouka jezika, matura je bila takšna, kot je danes in sem dosegel 8 točk na maturi. Pri eseju sem zagotovo presegel vse, kar se je dalo, popisal tudi tam, kjer pisalo prazna stran, pa imel tudi kako pravopisno napako, ampak očitno so tedaj ocenjevalci ocenili, da je moj esej kar precej vreden, no, pa so ga ocenili morda pragmatično. Sej mislim, da če bi mi dali ocenjevati med učitelji en esej, med pet učitelji od 1 do 5, ne bi bilo tako odstopan, kot pa so zdaj. Ne. Mislim, da bi se odločali 4 do 5, 5, 4, 3 ali nekaj takšnega. Ko mi točkujemo, pa te točke postanejo v hipu blazno pomembne. Ko se moraš ti vpisati na fakulteto in ti zmanjkata 2 točki, na primer. Bil sem z dijakom, ki je zdaj abdominalni kirurg na Vpogledu izpitne pole 2 in tudi 1. Mislim, da je bilo 17 točk odstopanja med ocenjevalcema. Hvala Bogu je on abdominalni kirurg, ne, ampak če bi se hotel pisati na, ne vem, kateri, prestižni, na psihologijo, na primer, ne, bi pa to postalo zelo resno. Mi se pa šalimo tukaj s točkami, pa so ocenjevalniki, pa s kriteriji, pa opisniki in to ne postane več šal. Tako da sistem pa je tak, da ti moraš opraviti maturo in da se sešteva točke, da se lahko pišeš na dobre študijske programe. Slabi dijaki se ne bodo pisali na prestižne študijske programe in to zapravo tudi ne gredo na Vpogled izpitne pole, ne 1, ne 2. Zato se strinjam tudi s profesorjem Saksido, da bi morali biti slovenščina na 2 nivojih, ker jaz tudi nisem astronom. Ne. Si ne želim biti in mislim, da moja matematika na osnovni ravni je bila čisto dovolj ali pa še celo preveč. Tako da, če bo nekdo pa, ne vem, inženir strojništva, mislim, da bo tudi brez Jurčiča zmogel. No. Seveda karikiral, ne? Bolj razmisle, kaj drugega, ampak samo obram našega pragmatizma. Mi skušamo, ne, seveda, z dijaki delati tako, da bi dosegli čim več točk na maturi. Pri eseju sem jaz obupal v 10 letih, kot gimnazijski profesor, tako da zdaj vlagam v razširitev neumetnostnega besedila, pa tudi tam nisem prepričan, da bom z izdatnim vložkom v razširitev neumetnostnega besedila dijake opremil do višjega rezultata na maturi. Zelo sem žalosten, ko videvam te najboljše dijake z povarjene in zelo začarjenimi obrazi,
ko dobijo, ne vem, osmico pri matematiki, pa pri angleščini, slovenščino pa pišejo samo pet. Pa ne, mislim, to je že super, ne, če ne štiri plus, ne. In mimo grede se zelo trudim in si prizadevam in dosežem oceno 3,96 v razredu, ki je zelo sposoben, ne. Pa se jim nam zdi to strašno dobro, ampak če pomislim, niti nisem tako zelo zadovoljen sam sabo. Dobro, hvala lepa, ja, tudi kolega, ste vi Vigdor, ne? Jaz sem. Jaz sem se že naprej upravičil. Ja, se zahvaljujem za današnjo temo, ker je res zelo pereča in tudi mene zelo zanima, zato sem danes tudi prišla. Prihajam s Koprske gimnazije in sem tudi ena od ocenjevalk splošne mature in sicer že od prvega leta 95. In zato, kot večina danes ne, ugotavlja, se tudi jaz pri eseju, izpostavljam esej, počutim vedno manj sposobna in vedno bolj negotova. Tudi mene zelo, zelo motijo točke A, B, C, da se kar sanja, ne, ko to popravljaš. In na koncu nikoli nisem gotova, ali je to v redu ali ni v redu. Ko začnem obravnavati esej v tretjem letniku, obravnavam esej na ta način, da dijake ne obremenjujem, niti ne z ne vem kakšnimi navodili in niti ne s točkami. Beremo jih v šoli glasno in skupaj ocenjujemo po res zelo pavšalnih merilih. Najprej prvo vprašanje je, je to esej ali ni esej. Potem ima ta esej uvod s tezo, ki je, kot jaz njim rečem, hrbtenica vaše naloge. Ali potem v jedru navezujete na tezo in se držite teme. In potem v zaključku seveda vrednotimo, kakšno, torej kakšen je zaključek in ali je naloga zaokrožena, ni zaokrožena. Vsi ob branju, po recimo par prebranih esejih, vedo povedati, kateri esej je odličen in tudi argumentirati, zakaj je odličen. In kateri je poprečen oziroma nezadosten slab. Mislim, da je, in še to, moti me, vedete, ko rečemo, da je esej, šolski esej, vodeni esej zaprtega tipa. Že ta definicija, da gre za esej zaprtega tipa, je nasproten temu, da naj bi bil esej ustvarjalna naloga. Esej je krona mature. In če je krona mature, kako naj bo esej zaprtega tipa ustvarjalna naloga? Tako da tukaj si res moramo, to je izhodišče, in tukaj si res moramo odgovoriti in nekaj spremeniti. Potem, kaj bi še rekla, kako vzgojiti ocenjevalce. Lejte, prvo leto, ko smo ocenjevali izven šolskega pouka. In vam povem, takrat, čeprav sem si otrgala svoje počitnice, sem vedela, zakaj sem si jih otrgala, sem bila, ko sem ocenjevala, suverena in počutila sem se mirno, ker sem imela čas, vedela sem, ko sem spočita, lahko to ocenim, ko nisem spočita, pač se nisem čutila. Ko se je sistem spremenil, je to, veste, kako grozen stres. Ob šolskem delu še ocenjevanje esejev, ob tem, da ti tudi šola večinoma ni tega podoleševanja okoliščino štela, ampak si bil v šoli ravno tako obremenjen. Še najbolje so prišli skozi učitelji, ki so prihajali z poklicnih, recimo šol, ker so imeli takrat njihovi dijaki prakso in so si naložili kar cel kup teh esejev in pač popravljali. No, hočem samo to reči, lejte, prvo leto, ne, torej bila sem bistveno mlajša, s bistveno manj izkušnjami in esej smo dobili iz republiškega centra, ne po regijah, ker z drugim ocenjevalcem nisva prišla niti v eni nalogi toliko na vzkriž, da bi imela tretjega ocenjevalca. Nobena naloga od tistih stotih esejev. Ne zaradi tega, ker sem da takrat pametnejša, ampak zaradi tega, ker je bil ta notranji občutek, kaj je odlično, kaj je prav dobro, kaj je dobro, zadostno in nezadostno, normalno, mislim, občutek, ki smo ga očitno, ne, učitelji takrat imeli. Sedaj pa tega občutka žal nimamo več. Tako da, še kaj bi, ampak dovolj. Zoran in potem
Jožica. Ja. Hvala. Zdaj najprej glede eseja. Očitno seveda spoštovane kolegice pa kolegi pripravljajo nekakšna spremenba, ki je bila potrebna. Zdaj, glede reproduktivnosti, jaz mislim, da pač logično glede na zasnovo, da je esej veliko mere reproduktivne narave, kot je rekla kolegica Sonja. Seveda je patologično, zato ker dijaki nimajo pred seboj posebila. To je zelo neživljenjska, zelo nerealna situacija. Vi pišete o čem? O literaturi, ne? Brez besedila. Tudi prej, ko se v šoli pripravljam. Ampak to je nelogičen položaj. Se pravi, potem je reproduktivnost na nek način logična. Če pogledate tole, ne, ne če ste se videli, tukaj je vedno, sicer kratek odlomek, ali kratko celotno besedilo, vedno je izhodišče besedilo. Se pravi, dijak v Italiji mora najprej prebrati besedilo, ga razumeti, videti kakšno možnost poročila in potem seveda razširiti. In to je nekako smisel. Kje je rešitev? Ne? Se pravi, ena možnost, kot je že kolegica Boža rekla, ne, seveda je širši nabor. Ne? Ali pa kombinacija razlagalnega in razpravljalnega eseja, se pravi esej z odlomkom. Razlagalni esej, pozdravljam kolega Darka Zupanca, doktorja, direktorja državnega izpitnega centra, ki ga bom še omenil. Ne, se pravi, jaz sem že pred, mislim, že 20 leti poslal ta predlog, ne, da bi bila to kombinacija. Takrat je, mislim, da se mi komisija takrat ne zahvalila za pobudo, ampak to je ena rešitev. No, kolega, gospod doktor Zupanc je povedal, da vsaj za lani, mislim, da je to veljalo na našem posvetu, da je izbralo ta esej z odlomkom 2%. 2%, ja, letos 10. Kar je seveda potem popolnoma. Letos je bilo 10%. Se pravi, mogoče letos drugače, skratka, neko kombinacijo. To bi bilo recimo ena od možnih rešitev, da je vedno odlomek ali celo dva odlomka, če primerjamo z 20%. Ena stvar, drugič pa pogledajte na metodični sistemski ravni. Kolegica Boža že, ne vem, od učnega načrta 93, 98, 2008, je upeljala, ne, jaz jo upravičeno imel vodilno slovenski didaktičar, kot dejansko dejavno delo z besedilom. Dejavno delo z besedilom, ne, primerjali s prejšnjimi časi, kar seveda v okviru celovite šolske interpretacije, pri čemer seveda mi, kadar delamo z besedilom, katerim koli literarnim, pričakujemo, da bomo najprej seveda z vprašanji dobili od dijaka, kako on vidi besedilo. Je tako, ne, spravo. In smo presenečeni, če vidi tisto, česar mi ne vidimo, kar se nam dogaja. Da, pri drugem, tretjem branju vidimo nove stvari. To je smisel. Zdaj imamo pa preizkus, ki se pa direktno s tem vidi. To vrsten preizkus se pa s tem, kaj počnemo, te vidite, in bolj, da nič način vije, zato predlagam, da se razmisli dejansko te spremljati. Druga stvar sta pa dve ravni. Natančno pred 7 leti smo se pogovarjali o isti stvari. Pred 7 leti. Kaj se je zgodilo v tem času? V tem času smo imeli posvet, ki ga je organizirala zdaj ne znali kolegica Žele, ali zdaj že kolegica Žele, no, Boža je pa seveda sodelovala, ker je ona voditeljica didaktične sekcije v mestni hiši, ravno v teh problemih, in je bil tudi gospod Zupanc prisoten, doktor Zupanc, in je rekel, dve ravni za nas, se pravi za državni izpitni center, nista problem, ampak še se bo poenotila stroka. Zdaj pa, moj predlog seveda, tudi, če se ne povnotimo, pravilno je, da imamo različne stališča in argumente, ampak pogledajte, kaj za Božjo voljo nam preprečuje, da se to izvede poskusno. Kot bo zdaj ministrstvo za šolstvo izvedlo poskusno ta famozni doprinos v podveste, mi smo tukaj šolami, kar je posebna zgodba, ne, ki je katastrofalna z mojega zgodnega kota. Se pravi, imamo kolega Saksido, ki je član Črcido mesta državne komisije za maturo. Gospod dr. Zupanc misli, da bi tudi to podprlo, se pravi, zakaj ne bi enostavno, pilotno preverili dveh ravni pri slovenščini na izbranih šolah, to lepo evalviramo, potem se bomo to odločili. Ali gremo v to, ko bomo videli pluse in minuse, ali ne gremo v to. Mislim, da naša država, glede na to, da je trenutno 4,5% gospodarska rast, kar je po svoji katastrofa, bi ga pošla v to. Zakaj bi ga Slušajte,
Jaz se strinjam, samo to bi bilo treba v tem, če na ravni pouka dela. Tretji, četrti letnik, skratka, te reči na ta način pelja. Boža, pa se drugače biti ne more. Se ti ne moreš imeti dva različna preizkusa, če imaš isti pouk. Se to ves skozi govori. In to je tudi sindikalističen argument. Zdaj ne bi preveč citiral. Če bo seveda, če boš ti skočiš na višji ravni dela, boš imeti manjše skupine. Alora, ne dokumeni se zrejo. Združeni bodo več razredo, da je potrebno. Da firma. Ne bo dosti. Jožica. Jožica. Se opravičujem. Slovenski in Bele krajine smo veliko razmišljali o maturi, letos smo se tudi posebej sestali. Zapisnik sem celo poslala, to smo še in kolegu Sidi. Zanemirilo nas je to, da je nizko povprečje, sploh pa zaradi tega, ker je spomladi je bilo verjetno, mislim, da 3,11 znižen na meja spodnja. Včasih smo imeli 50% za pozitivno oceno, zdaj imamo že nekaj let 47%. Če bi maturitetna komisija postavila vnaprej meje za ocene, bi se pokazala mizerija znanja naših dijakov po kriterijih, ki pričakujejo od nas izpitnika celo. Tudi načrti, po mojem mnenju, dobro zastavljen. Omogoča tudi, pa tudi po mnenju skupine, ki se je sestala, pa tudi omogoča diferencijacijo. Poskus, na vse zadnje, za poskusno izvajanje nivojske mature, tukaj ne vidimo nobenega problema. Vse na vse zadnje je bila tudi poskusna matura, preden smo šli na vseh šolah generalno. Tudi, da se ponovijo leve za maturitetni sklop. Zakaj ne? Vsako leto opazujemo besedilo z različnega vidika. Tako da tukaj ne vidimo problemov, vidimo pa probleme pri razčlembi neumetnostnega besedila, kjer so preobsežne, dijaki hitijo z reševanjem, ne morejo narediti vseh nalog, in dvomimo v to, da sestavljavci nalog uspejo rešiti razčlembo neumetnostnega besedila v tretjini časa, kot je na voljo dijakom. To je pedagoško načelo. Ne?